Pozdravljeni, vsi se radi vozimo z avtom. To je danes eden najboljših načinov prevoza. Toda ali veste, da so že leta 1908 začeli ustvarjati prve serijske avtomobile? No, poglejmo si. Človek, ki je začel proizvajati serijske avtomobile, je bil Henry Ford, ki je hotel, da vsi ljudje dobijo avtomobil z normalno ceno in bodo dobro delovali. Saj večina ljudi, ki so si lahko privoščili avto, so bili ljudje višjega sloja, medtem ko si ga poprečni ameriški delavec ni mogel privoščiti. Avto so poimenovali Fordov model T, ampak je kmalu dobil vzdevek pločevinasta liza, saj je bil narejen iz pločevine, se pravi iz kositra. Avto je bil dokaj majhen, zelo enostavno si ga lahko vozil, dosegel je hitrost 76 km na uro, na 100 km pa je porabil 15 litrov bencina. Imel je kar 15 kW moči, ker pa večina ljudi takrat ni imela izpita za avto, sem kar na kraju, kjer so kupili avto, pokazali osnove vožnje. Na začetku si avto lahko kupil le v klasični črni barvi, toda kasneje leta 1914 si lahko avto dobil v sivi, modri, zeleni in celo v rdeči barvi. Avto se imenoval model T, ker so začeli proizvajati prototipe pri črki A. Vsak nov prototip je dobil svojo črko, dokler niso prišli do izpopolnjene verzije, se pravi do modela T. Ko so se končno odločili, ok, tak avto bomo začeli zdaj delati, zdaj je 100% izpopolnjen. Avti so pa že takrat delovali na različne tipe goriv, etanol in bencin, ki pa si ga moral kupiti v lekarni, ker takrat bencinske črpalke še ni bilo. Prišle so šele leta 1913. Model T so izdelovali manufakturno, tako da je skupina delavcev delala po fazah, tako so lahko veliko hitreje izdelovali avtomobile. Prej ljudje niso delali po fazah in so vsi delavci ves čas izdelovali isto stvar ter na koncu skupaj sestavljali. Avto si je leta 1908 dobil za $850, leta 1927 pa že samo za $250. Verjetno se ti najbrž zdi, da je bil avto takrat zelo poceni. No, niso bili preveč poceni. Plača Američana je bila 22 centov na uro, tako da je ob koncu leta v svoj žep pospravil $450. Prav zaradi tega je Ford hotel, da dobi vsaka družina svoj avto. Do leta 1927 so proizvedli 15 milijonov avtov. Kasneje so jih počasi prenehali izdelovati, ker so bili že za tisti čas kar zastareli. Upam, da vam je bil dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like ter se naročite. Hvala in lep dan.